Lindstrom cares for your image. Lindstrom je eno vodilnih evropskih podjetij na področju storitve najema predpražnikov. Naša naloga je našim partnerjem pomagati vzdrževati čistočo in s tem izboljšati podobo podjetja. Nudimo vam predpražnike različnih dimenzij, prilagojene vašim prostorom. Prednost predpražnika so visoka opojna najlonska vlakna, ki omogočajo, da se prah useda globoko v dno predpražnika. Predpražnik veže prah vase in se ne širi po prostoru. Visoka vlakna dajejo izgled čistosti predpražnika, čeprav je v njem že nekaj kilogramov nesnage. Čevelj se dobesedno ugrezne v predpražnik, tako se očisti in osuši. Velika prednost predpražnikov podjetja Lindstrom je tudi visoka opojnost tekočin. Glede na velikost predpražnika, leta zadrži od 6 do 20 litrov vode, ki se tako ne širi naprej po prostoru. Upojnost preprečuje zdrse, saj sušen čevelj ne drsi tako po gladki podlagi kot moker. Spodnji del predpražnika je iz kvalitetne nitrilne gume, ki omogoča, da se predpražnik lepo prilega na tla in se ne viha, ter ne drsi po prostoru. Naši svetovalci vam bodo svetovali pogostost menjave glede na vašo dejavnost in vaše potrebe. Lindstrom cares for your image.